Radijski roman. Lepo pozdravljeni, spoštovani poslušalci, drage poslušalke. Smo na začetku novega radijskega romana avtorice Tese Afshar. Naslov je Kruh močnih. Začenjamo ga v letu gospodovem 51. Prav lepo vabljeni k poslušanju. Nikoli nisem bila v vojski, pa vendar imam občutek, da že vse življenje gledam rezilo meča, obraz nasprotnika, ki me preganja. Prijatelj, general Var, mi je nekoč povedal, da rimski vojaki za ubijanje raje uporabljajo meč z enojnim rezilom, ki mu pravijo makaira. Ker je kratek, so se vojaki prisiljeni žrtvi tako približati, da ta vidi le obraz svojega morilca, ko se rezilo neizprosno zasadi vanjo. Žrtev pri tem pozabi na ves svet, na vse, ki jih ima rada, na upanje in izgubi še preostali kanček volje do boja. Vidi le obličje sovražnika. Vem, kako je imeti makairo prislonjeno na vrat. Poznam obraz svojega sovražnika. Poznam vonj njegove sape, skelečo bolečino, ki so mi jo zadale njegove besede. Strup njegovega zasmehovanja. S svojim kratkim mečem me ni zabodel le enkrat. Poznam njegovo ime. Ime mu je strah. Preganja me že vse od tedaj, ko me je prvič našel na travniku, kjer sem se oklepala očetove roke. Moj sovražnik je izredno nadarjen za preganjanje. Se spomniš, kaj si mi tistega dne ob reki šepnil na uho? Ko sem se sklonila, da bi popravila trak na obuvalu, si se nagnil k meni in rekel: "Nihče te ne bo ločil od Božje ljubezni, ne težave, ne stiske, ne nevarnost. Niti makaira." Se spomniš? Sunkovito sem dvignila glavo in ti skoraj zlomila nos. Kako si lahko vedel? Kako si lahko vedel, da sem podobo strahu videla veliko jasneje kot Božje obličje? Da se mi je strah vedno zdel resničnejši, močnejši in bliže kot stvarnik sonca in lune? Da sem Boga zaznavala le iz sence strahu, da sem se vedno čutila odmaknjeno od njegove ljubezni. Vprašal si me, kaj me je nagovorilo, da sem brez obotavljanja zaupala Bogu in bila pripravljena skočiti v tisto reko in umreti, zapustiti svoj stari, utrujen jaz in se dvigniti iz nje prenovljena. Mislim, da so bile to tvoje besede, ob katerih sem spoznala, da Božja ljubezen lahko premaga makairo, da me niti meč strahu ni mogel več oropati Božje zdravilne navzočnosti. Morda pa se motim. In se je moja pot začela že veliko prej, ko sem še živela v Tiatiri in verjela, da je moja prihodnost trdno zasidrana v meni ljubo zemljo. Morda nikoli ne bi stopila v tisto reko, če mi Bog ne bi prej oduzel doma in še zadnje trohice upanja. Šele tedaj, ko je bila moja prihodnost uničena, sem bila pripravljena stopiti na pot, ki je vodila v novo prihodnost, boljšo, kot bi si jo sploh lahko zamislila. Se spomniš, dragi Pavel, da si mi povedal za svoje nezadovoljstvo pred prihodom v Filipe, ko si sedel v Troadi, zbegan, ker ti je Bog pred nosom zaprl vsa vrata. Ni veliko manjkalo, da bi zmečkal zemljevide in pozabil na svoje namere.
Ni bilo prvič, da so se tvoje skrbne priprave izrodile na poti. Sveti Duh ti je najprej prepovedal vstopiti v provinco Azijo, zato si moral zapustiti udobje dobro tlakovane poti ter stopiti na izzivov polno, ozko, blatno pot, ko si skušal priti v Bitinijo, si znova moral spremeniti načrte. Tako si sedel v Troadi, Sveti Duh pa ti je dvakrat prekrižal načrte. Preučeval si zemljevide, se praskal po glavi in se spraševal, kam naprej. Če bi šel v provinco Azijo, kot si nameraval, bi prišel v moje rodno mesto. A tam me ne bi našel, kajti iz Tiatire sem odšla že veliko prej. Videnje te je pripeljalo k meni na tisto obrežje. Je od tega res minilo šele leto dni? Bog te je v moči Svetega Duha milostno vodil k meni. Kako smešni se včasih zdijo naši načrti v luči večnosti. Kakšna sreča, da padejo v vodo. Danes je luna zelo svetla. Ne morem spati. Po glavi mi roji množica oddaljenih spominov. Sence in duhovi preteklosti. Ob misli nanje se smehljam in jočem. Kažejo mi Božjo roko. Tega pisma ti ne bom poslala, saj nima niti primernega pozdrava. Misli nate mi polnijo srce, dragi Pavel, in ker si predaleč, mi je v tolažbo, da se lahko s teboj pogovarjam vsaj prek pisma. Čeprav še nisem dodobra odrasla, sem že izgubila vse. Izgubila sem vse, a našla sem Boga. Mir pa sem našla šele tedaj, ko si prišel v moje življenje ti in mi spregovoril o resnici. To je bil predgovor,